Kaj pa danes Peter? Vedno je bil prvi tukaj, danes ga pa kar ni. Joj, noben ga ni, kaj bi nam prinesel vodo. Pa še tako mi je vroče. Ma dej ne jamri, a misliš, da si edini tukaj, kaj mu je vroče. Ko pride Peter, mu bom že dal. No, ne bo ti treba dolg čakati. Kaj pa mu je? Pa se mu je zmešal, ali kaj? Ja, včeraj še bežil pred nami, danes pa kar takole. Mogoče se ga je napil. Napil. Pa se še za kruh nima, pa bo pil vino. Ja, kaj pa pol mislita, da je razlog, da je toliko vesel, pa... Gremo vprašati. Peter! Ej, Peter! Zgaj pa danes toliko vesel? A si se ga napil? A te je gospodar ušesa nabil, ko si včeraj živel izgubo, a? Kaj z vami dej? Pustite me, res. Zdaj, dost me zdaj zafrkavate, res. Ne razumem vas, lej. Lahko me pustite zdaj, ali pa še kar zafrkavate, pa vas bom pretepil, res. Dej, Peter, umir se, pa nam pejt po vodo. Ja, ženi smo. Dej, zmigi se. Kako vodo neki, dej? Sami si jo pejte iskat, kaj je s tabo? Peter, po vodo pejt. Pa sem ti rekel, da ne, kaj je s tabo? Zdaj boš pa dobil, pri. Peter, kje imaš pasterje? Peter! Kaj? Peter! Prostite, sem mislil... Kje ti takšna moč, Peter? Ja, ne vem, no. Peter, zgin mi od tukaj! Kaj? Zakaj? Kaj sem pa naredil? Vse pasterje mi boš preplašil, vsi vasi bodo podivjali, zgin mi od tukaj, prosim! Zakaj? Glej, še zlatnik ti dam, sam pet mi od tukaj! Zlatnik? Ja, ja. Kaj? Wow! Zlatnik! Zdaj ni on več moj gospodar, zdaj je on krent, bolj. Jaz sem svoboden, to! To svoboden sem!